Pozdravljeni. Po mnenju mnogih navdušencev in sledilcev Formule 1 bi morali pri ekipi Red Bull zamenjati Sergeja Pereza. A danes bomo videli, da naša predstava morda tudi ne kaže tistega, kar je v resnici prava slika situacije. Mi, navdušenci Formule 1, pogostokrat pademo pod nek vpliv, ki ga ustvarjajo mediji, ki govorijo o Formuli 1, ali si pa želijo govoriti o Formuli 1, a v resnici ustvarjajo neke lažne trende, ki marsikoga peljejo v napačno smer. Verjamem, da mnogi izmed vas ste mnenja, da je potrebno Sergeja Pereza pri Red Bullu čim prej zamenjati. Njegove predstave v sezoni 2024 so daleč pod tistim, kar naj bi bilo sprejemljivo. In če si želijo pri Red Bullu ohraniti naprimer primat na lestvici konstruktorjev, je potrebno dobiti voznika, ki bo več prispeval kot Perez v ta skupni seštevek. Legitimna mnenja. A marsikdaj se je treba vprašati, na čemu temelijo ta mnenja. Imamo v ozadju kakšen razmislek ali gre samo za občutek? Je to praktično rezultat neke analize ali tistih znanih fraz, da vsi to vedo, vsi tako pravijo ali v najslabšem primeru še vrabci na drevesu tako čivkajo. Namreč videli bomo danes, da situacija še zdaleč ni taka, kot si marsikdo misli. In verjetno situacija je tudi takšna, zaradi tega, ker nekateri viri neprestano ponavljajo to zgodbo, brez da bi se ustavili za trenutek in malce pogledali, kaj vse je v ozadju. Lep primer, ki pa nima nobene zveze z današnjo zgodbo. Pred nekaj dnevi sem na enem izmed slovenskih portalov zasledil članek, ki govori o tem, kako je varnostni lok halo prišel v svet Formule 1 zaradi smrtne nesreče Žula Bianchija. Ena izmed največjih nebuloz, ki sem jo imel priložnost prebrati, verjetno v zadnjem mesecih, če ne tudi v zadnjem letu. In nihče, ponavljam, nihče v pripombah ni avtorja opozoril, da svojega mnenja, prepričanja ni niti preveril z običajnim iskalnikom na svetovnem spletu. Če bi si vzel 3 minute časa, bi lahko naletel na goro člankov, ki pravijo, da je varnostni lok halo v svet Formule 1 prišel zaradi smrtne nesreče Justina Wilsona, voznika Formule 1 in kasneje voznika v seriji IndyCar, in Harryja Sartisa, sina Johna Sartisa. In verjetno moje mnenje ne bo prepričalo nikogar, da je temu res tako. Ampak če to je dejal Sebastian Vettel pred leti, bi moralo imeti neko težo. A ne bomo razglabljali o tem, kaj je varnostni lok halo in kaj je virtualni varnostni avtomobil. Samo dokaz, da razne članke, razne prispevke lahko napiše kdorkoli. Tisti, ki nima absolutno pojma o tistem, kar govori. In verjetno marsikdo si bo kaj takega v naslednjih minutah mislil o meni. A vrnimo se k Sergeju Perezu. Namreč mnogi res so po svoje tudi zaskrbljeni, kajti tista supremacija Red Bulla kupni in Perez je voznik, ki je v ogromnih težavah, tako na kvalifikacijah, kot tudi na dirkah. In tu moram se spomniti dobrega predloga, ki ga je dal nekdo izmed vas.
Namreč, ideja je bila po svoje izjemno dobra. Če bi primerjali kvalifikacijske čase med sezono 2023 in 2024, bi lahko po svoje ugotovili, koliko je določena ekipa napredovala med obema citiranama sezonama. Ampak tu lahko vidimo, da imamo kar nekaj spremljivk, ki jih je treba upoštevati. Nekdo je lahko imel slabše kvalifikacije, vidimo lahko, da med enim in drugim voznikom so gromozanske razlike in še bi lahko našteli. A če vzamemo to primerjavo iz velike nagrade Madžarske, bomo takoj ugotovili, da Perez izstopa. Skoraj da vsi so svoj čas izboljšali za več kot sekundo v povprečnem primeru, ampak Perez ga je poslabšal. In to bi lahko bil že en dokaz, zakaj Perez si ne zasluži biti v Red Bullu. A treba je povedati, da Perez na kvalifikacijah velike nagrade Madžarske je imel nesrečo, je povzročil rdečo zastavo in je kvalifikacije končal po prvem delu. Njegov čas je bil dokaj visok. V lanski sezoni je Perez prišel do Q3, prvič po veliki nagradi Miamija. Torej tudi lani je imel težave s kvalifikacijami, ampak na veliki nagradi Madžarske so zadeve šle malček bolje. Namreč, če smo pravzaprav iskreni, tudi na tisti dirki Perez ni začel tako spredaj, kot bi si lahko marsikdo predstavljal. Veliko nagrado Madžarske je lepo začel na 9. mestu. In torej lahko vidimo, da Perez v sezoni 2024 ima podobne težave na kvalifikacijah kot Perez v sezoni 2024. Ampak na koncu je važno, koliko točk prinese na skupni račun, naprimer Red Bulla. To kvalifikacije nimajo nobenega vpliva. A seveda, sedaj bo marsikdo presenečen, namreč neko splošno mnenje je, da letos Perez je dosegel bistveno manj točk od onega, kar smo videli lani. Velika nagrada Madžarske na letošnjem koledarju je bila 13. dirka za povrstjo. In da bi imeli neko realno primerjavo, je lepo zadevo primerjati situacijo po 13. dirki v lanski sezoni. Lanska sezona je imela sicer 22 velikih nagrad, ampak 13. je bila velika nagrada Nizozemske. Če pogledamo lestvico med vozniki, bomo opazili, da na vrhu Max Verstappen. In seveda v lanski sezoni je že takrat imel 339 točk. Za njim njegov moštveni kolega Sergio Perez, ki je zbral seveda tudi občudovanja vrednih 201 točko. In seveda tu ni težko izračunati, da med Maxom in Sergijem je bila razlika 138 točk, ponavljam, po 13 velikih nagradah. Marsikdo bo sedaj dejal, da situacija letos je bistveno drugačna, če pogledamo lestvico. Max je še zmeraj tam zgoraj. Sicer zbral je nekoliko manj točk, 265, ampak na drugem mestu zagotovo ni Sergija Pereza. Perez je šele sedmi, 124 točkami. Ampak, če smo sedaj malce bolj objektivni in seveda tistim 124 točkam, ki jih je dosegel Perez, prištejemo 138 točk, ki je bila razlika lani med prvim in drugim, v bistvu pridemo na 262. Samo 3 točke manj od tistega, kar ima Max Verstappen. Če malce poenostavimo, razlika med Maxom in Sergijem letos je po 13 dirkah enaka kot lani. Le pri Red Bullu na splošno z enim in drugim voznikom ne dosežejo več toliko točk kot lani. Ne zato, ker bi izgubili svojo prednost, ampak ker so drugi odpravili napake, ki so jih imeli na bolidih in seveda podobno kot v primeru Aston Martina nadoknadili tisto, kar je bilo lani, seveda kar ogromni zaostanek.
Nekdo bi dejal, tu je zgolj slučajno, so samo številke, ki nam ne povedo nič, Peres je počasno, počasno. Prejšnjo nedeljo smo videli veliko nagrado Madžarsko. In omenil sem že, da lani, v sezoni 2023, je Perez začel iz 9. mesta. A na koncu je bil 3. Kar bi nekdo dejal, da letos se dogaja izjemno redko. Ampak Perez na 3. mestu je za zmagovalcem Maxom Verstappnom imel gromozanskih 37 sekund zaostanka. In nekdo bo zopet dejal, saj je nekako logično, začel je na 9. mestu, prišel na zmagovalni oder in pridelal določen zaostanek. Ampak letos je Perez začel iz ozadja in treba je povedati, da na koncu dirke je bil 7. Njegov zaostanek za zmagovalcem je bil 40 sekund. 40 sekund za zmagovalcem Piastrijem in ne Maxom Verstappnom. Max je seveda bil 5. Njegov zaostanek za zmagovalcem je bil 21 sekund, torej je bil pred Perezom 19 sekund. In če sedaj vzamemo nekako v računico tudi tisti trk z Lewisom Hamiltonom, kjer je res Max izgubil kar precej časa, bi lahko dejali, da razlika med enim in drugim voznikom se ni bistveno poslabšala. Morda bi lahko dejali, da se je celo zmanjšala na veliki nagradi Madžarske. In tu se zopet lahko vrnemo k prispevku, katerega sem objavil 1. oktobra leta 2023. Naslov Zakaj menjati Pereza. Seveda imamo tudi razloge, zakaj bi lahko mehiškega voznika zamenjali, ampak vidimo lahko, da njegovi rezultati so primerljivi s tistim, kar smo videli lani. Seveda ni zmag, ni toliko mest na zmagovalnem odru, ampak drži tisto razdaljo od svojega moštvenega kolege. Težava je bolj v samem bolidu, težava je bolj v sami ekipi, ki ima določene težave. Ampak zamenjati Sergeja Pereza je enostavno. Pri Red Bullu bodo plačali penale in na mesto samega mehiškega voznika posadili nekoga drugega. Kdo bo, ne vem. A prepričam sem v nekaj, da kogarkoli bodo dali na njegov sedež, ne bo bistveno boljši od tistega, kar kaže Perez v tem trenutku. Namreč Sergio Perez, po mojem skromnem videnju, je soliden poprečen voznik, ki zna zmagovati pod določenimi pogoji, ampak ni na nivoju Maxa Verstappna. Pričakovati, da bo poleg njega oziroma da ga bo celo ogrožal v bojih za zmago, je nekaj, kar kaže na nedoraslost mnenja tistega, ki ga je povedal. In treba je še podariti nekaj, da mnogi viri, ki govorijo oziroma skušajo govoriti o formuli 1, vplivajo na našo mnenje s tem, da nam neprestano ponavljajo, kako je Pereza potrebno zamenjati. Ne povejo pa zakaj in ne povedo tudi s kom. Verjamem, da letos pri Red Bullu bo malce bolj tesno, kar se tiče prednosti, na primer na konstruktorski lestvici. Lani bi bili prvaki, samo če bi šteli točke, ki jih je dosegel Max Verstappen. A prav je, da se zadeve v Formuli 1 tudi spreminjajo. A vprašati se moramo, v bistvu, kaj želijo določeni viri doseči pri nas. Ali nam podati neko analizo, neko mnenje, ki temelji na dejstvih, ali pa samo ustvarjati nek občutek, kako je vse šokantno in dramatično. Čeprav v resnici je lahko slika tudi drugačna. Seveda vsakdo se lahko sedaj začne spraševati, ali je Sergio Perez res tako zanič, kot pravijo mnogi,
kot čivkajo vrabci na drevesih. A po drugi strani je tudi upravičeno vprašanje, s kom bi ga pa lahko nadomestili sredi sezone, da bi bil občutno boljši. In verjetno vprašanja, ki sem jih sedaj postavil, bi znala mnenja marsikoga izmed vas tudi spremeniti. A za danes bo to vse. Hvala za vašo pozornost in naslednjič.